Danes na kanalu predstavljamo moj tekmovalni E36, to je tako imenovan moder avto. Malo zvete, zakaj ga kličemo moder avto, ampak samo da hitro posnamem intro. To je tekmovalna 36, zadnje dve sezoni tekmujem s tem avtom. Zadnje dve sezoni je ta avto videl 50 dni na progi, lansko leto 27, letošnje leto 23, v te dni na progi ne štejem kratkega testa na parkingu ali v Ljubečni, kamor smo šli samo za kako urico testirati spremembo. Tako da avto je kar nekaj na progi, 50 dni v dveh sezonah ni malo, ni pa zdaj spet rekord. To je najuspešnejši slovenski avto zadnjih let. In zdaj sem si pripravil tukaj seznam, zato ker jaz imam bolj slab spomin. By the way, avto ima underglav. Tako da smo back to 2001. Ne samo po šasiji pa kosih, ki sestavljajo avto, ampak tudi z vibom. V glavnem, med temi 50 dnevi na progi je bilo 19 tekmovanj in na teh 19 tekmovanjih je bil avto 6-krat prvi, 4-krat drugi, 3-krat tretji, enkrat je zasedel 4. mesto in 4-krat je bil 5. Vsakič z mano za volanom. Dobil je pa tudi posebno nagrado na srbskem prvenstvu v Bijeljini. Klavdija je dobila Moment of the Race, ko je zmagala proti enemu od favoritov na tistem tekmovanju v top 16 borbi, če se prav spomnim. Mi kličemo ta avto modra 36, modra zato, ker je šasija in notranjost pobarvana v modro barvo, zunanjost je pa kot moj zaščitni znak črne barve. Ta avto je zdaj po 2 letih, v bistvu na koncu druge sezone, dosegel pričakovanja, ki sem jih imel za ta avto. Eden redkih avtomobilov na Balkanu, ki je bil večkrat na stopničkah, večkrat v top 4, kot pa ni bil. To pomeni, da na večini dirk, katerih se je udeležil, je bil v top 4, v manjšini dirk, katerih se je udeležil, je bil pa slabše uvrščen kot top 4. Tako da je v bistvu eden najbolj uspešnih avtov na našem področju v zadnjih 2 letih. Ta avto sem se odločil predstaviti zaradi 2 glavnih razlogov. En razlog je, da vsem pokažem, s kako enostavnimi pristopi in kako enostavno se da sestaviti drift avto, brez da zakompliciraš z izjemno dragimi komponentami, zahtevnimi inženirskimi pristopi, preveč eksotičnimi materiali ali pa eksotičnimi setupi. Drugo pa, da showcasam dosti kosov, ki jih lahko najdete pri nas na skid shopu, ker ta avto v bistvu uporablja skoraj vse off the shelf kose, ki jih dobite pri nas. Nekateri kosi so sicer malo dodelani, nekateri uporabljajo setup, ki ga ne priporočujemo out of the box. Tako da tega se bomo malo dotaknili, ko pač gremo skozi avto. Ko sem sestavljal ta avto, sem se odločil slediti nekaterim smernicam in te smernice izhajajo iz opazovanja, izkušenj in analize lokalne in evropske drift scene na splošno. Prva stvar so gume, zato ker guma je edina stvar, ki se dotika tal pri avtu. To pomeni, da je mogel biti avto dimenzioniran tako, da zadaj vozi 265 ali 285 18 gumo, ker v bistvu cela Evropa uporablja takšne dimenzije. Takšne dimenzije so dostopne cenovno in konkurenčne, kar se tiče zmogljivosti. Da uravnotežiš tako široko gumo zadaj, pa potrebuješ spredaj tudi primerno dobro gumo. V mojem primeru je to 235/40 17. Uporabljam Federal 595 RSRR gume. To je top 3 guma za spredaj, zato ker taka guma se zelo hitro ogreje. Dela v bistvu že, ko še ni na delovni temperaturi, ko je pa na delovni temperaturi, je pa primerljiva z vsemi mogočimi valinoti, ekstremi, zastinoti, karkoli si izmisliš, tudi če so to Toyo, R1R in podobne, ker nudi enostavno full gripa in se zelo hitro vklopi. Naslednji pogoj, ki sem ga hotel izpolniti, je to, da ima avto čez 300 konjev, čim več navora, ki je na voljo takoj. Ta kriterij je pa zadovoljil Toyotin Trio z V8 motor. Preden se pa preveč vržemo na motor, je pa ta motor izpolnjeval še tretji glavni kriterij in to je nizka teža. In ta nizka teža je sploh eden od razlogov, zakaj sem se odločil za E36 karoserijo. Gola 36 karoserija, brez da jo režeš, ima okoli 200 kg in to je dosti nizko za plehnat unibody. Unibody pomeni po slovensko samonosna karoserija, to pomeni, da ta pleh gre vse od spredaj do zadaj in avto nosi tako strukturno, kot določa obliko avtu.
Tako da v bistvu so bili tu 3 cilji, ne. Avto dimenzioniran, da vozi konkurenčno gumo, 300 ali več konjev, polno navora na voljo takoj in pa lahka karoserija. Je pa tu še 4. pogoj, ne, budget. Budget za ta avto je bil relativno nizek, zato ker poleg tega, da ves denar, ki ga obračamo s shopom, investiram nazaj v shop, takrat ni bilo na voljo nobenih sponzorjev, to pomeni, da sem dobesedno financiral ta avto iz svojega žepa. In tukaj stroški hitro pobegnejo, sploh pa če se odločiš za neke eksotične setupe ali pa če se v osnovi odločiš za motorni paket, ki zahteva dosti vzdrževanja ali pa dosti razvoja. By the way, luči so vklopljene zato, da se odmegli. V avtu je Toyotin 3UZ FE motor, to je Toyotin 4,3 litrski V8. Najdeš ga v raznih Lexusih pa v japonskih modelih vseh mogočih Toyot, kot so Crowni, pa ne vem, kaj vse možno, v glavnem avti, ko so dokaj redki pri nas. Vseeno pa ti motori niso tako redki, ker jih je bilo proizvedenih še pa še. In ti motori so poznani po tem, da so zelo, zelo vzdržljivi, redko kdaj kaj crkne na njih zaradi njihovega dizajna. Poleg te znane zanesljivosti pa je pomagalo pri tem, da sem se odločil za ta motor, tudi njegov kompaktni dizajn in dokaj kompaktna velikost za V8 motor. Ta motor ima v kompletnem trimu, to je z vsemi agregati, izpušnimi kolektorji, ampak brez motornega računalnika, samo 210 kg, kar je, mislim, da okoli 20 do 30 kg manj kot pa BMW ekvivalenti. Sam motor je 4,3 litrski V8, to je v bistvu nadgradnja 1UZ motorja iz črnega avta. Je pa to še vedno motor, ki ga žene zobati Jermen. Ima 4-ventilsko tehniko v glavi, trde dročnike, to pomeni, da se zračnost med odnično in med dročnikom štela z podložkami. To pomeni, da tudi ko se olje zelo segreje, če je to olje še vedno ok, da ne izgubi preveč na svojih mazalnih lastnostih, ne bojo tlackali, se ne bojo slišali dročniki, kot je to zelo pogosto za BMW motorje. Tuljave recimo so enake kot vsi mogoči Toyotini bencinski motori, ki jih najdeš v Yarisih, Avensisih in podobno. Tako da rezervni deli, ne samo tuljave, tudi drugi deli so poceni dobavljivi v avtotrgovinah. To valjda velja tudi za ležaje, timing kit, filter in tako naprej. Tako da je bil ta motor logična izbira, ker je cenovno podoben kot BMW motor, nudi pa poleg manjše teže in bolj kompaktnega dizajna še eno prednost, in ta prednost je to, da ima serijsko karter zadaj. To pomeni, da ta motor dobesedno daš v engine bay, naredi svoje nosilce, po želji naredi svoje izpušne kolektorje in motor paše brez nadaljnjih predelav, kar se tiče oljnega sistema. Ker nisem velik fan tistih oljnih sistemov, kot so recimo, ko se uporabljajo za M60 svape, torej BMW-ve motorje, kjer je karter daleč spredaj. Ker ko ti pospešuješ, ko je motor obremenjen, ko je motor v gasu, takrat olje leti nazaj in takrat rabiš ti čim več olja tam, kjer je cevka in sito, ki pobirata olje iz karterja. To pomeni, da hočeš imeti karter nekje zadaj, če pač nimaš tega budžeta, da bi imel suhi karter. Motor uporablja serijski Toyotin računalnik. Takih predelav smo vajeni iz BMW-vih predelav, v bistvu iz BMW swapov, kjer se originalni računalnik programira tako, da odstraniš vse podatke, ki jih potrebuje za delovanje z avtomatskim menjalnikom, ker ti motori so vsi serijsko avtomatiki, odstraniš kodni vžig, naloži se pa gor nova mapa, kjer je blokada višja, nekoliko je predelana tabela za delovanje variabilnega timinga. In ta variabilni timing je še ena prednost napram M62 motorom, zato ker M62 motorji z vanosi poznamo, da so delajo dosti težav, medtem ko navadni motorji brez vanosa imajo pa občutno manj navora v nizkih obratih kot pa ta 3UZ. Hkrati je pa bolj agresiven predvžig in popravljena tabela za dovajanje goriva, tako da ta motor bi mogel narediti s tem računalnikom nekje 330 konjev in blizu 500 Nm na samem motorju. Motor ima ogromni sesalni kolektor, to pa je zato, ker je v sesalnem kolektorju tako imenovani AVIC sistem, to je sistem variabilne dolžine sesalnih kanalov in tudi ta sistem je tukaj zato, da v nižjih obratih še poveča navor tega že dokaj naprednega motorja za svoj čas. Ta motor specifično je letnik 2005, so pa to motorji od letnika 2004 vse do letnika 2010, ko se je zaključila proizvodnja Lexusa SC430, to je bil pa v bistvu zadnji kabriolet, ko je uporabljal ta motor, preden je 3UZ motorje
ki imajo še brizg, tako imenovani port injection. Takrat je pa 2010 je pa pol nadomestil UZ motorje, tako imenovani UR motor. To so pa motorji, ki imajo direct injection, verigo namesto zobatega in so dosti bolj napredni motorji, ki pač ustrezajo modernejšim ekonormam. Kljub njihovi višji zmogljivosti, kar se tiče konjaže, se pa držimo stran od njih, zato ker so preveč zakomplicirani in imajo nekaj težav, kar se tiče same konstrukcije motorja. In se pač tukaj UZ motor kljub nižjim zmogljivostim izkazal za boljšega, ker ta motor ima zdaj za sabo 2 sezoni, pa recimo 2-3 mesece testiranja pred ta prvo sezono in še ni bilo dobenega mehanskega defekta na motorju, razen ko enkrat vrglo olje čez tesnila na pokrovih ventilov, zato ker sva z Žugijem eksperimentirala z sistemom oduška, pa smo naredili eno napako v managementu. Drugače motor lepo paše v 36 engine bay. Največje glavobol, kar se tiče swapa, je seveda izdelava izpušnih kolektorjev. Serijski izpušni kolektorji imajo cevi majhnega premera in zato tudi tam motor zgublja na zmogljivostih. V zadnje 2 sezoni furam 2 avta z takšnim motorjem in ne morem prehvaliti tega motorja, ker je dejansko deluje v obeh avtih, tako v Lexusu Drift Taxiju kot v tej tekmovalni 36, ki delujeta motorja brez defektov. Brez defektov na elektroniki, brez defektov na samem motorju. Tako da v bistvu samo uničujeta gume. Vsakih nekaj dogodkov dobita novo olje, kar se tiče motornega olja in to je to. Zdaj pa imam jaz tu eno uč, ker zdaj pa gremo počasi v detajle, pa da boste lažje videli. Evo, bliže, dej, da se vidi učka. V glavnem, ena od posebnosti tega swapa je brake booster, ki je od modela Daewoo Matiz. Ta brake booster sem izbral zato, ker je tako majhen, da sem lahko motor zaradi njega potisnil ful bolj nazaj, dosti manjši in tanjši kot pa BMW booster. Lovil sem čim boljše težišče motorja, mislim, želel sem si motor dati čim bolj nazaj v avtu, zato da dobim čim boljšo razporeditev teže. In ta majhen booster mi je omogočil, da sem dal motor 1-2-3 centi bolj nazaj kot sicer. Tako da tudi na tem avtu pozicijo motorja tu zadaj, kjer se sicer ne vidi z kamere, omejuje adapter plošče in menjalnik, ker sta oba dva potisnjena toliko nazaj v tunel, da tukaj, kjer pride menjalnik, v bistvu najprej adapter plošče, ki ima stopnico, pride čisto do tunela in menjalnik komaj odšraufaš iz nje. Se pa na ta način sem pa dosegel pač to, da je motor ful daleč nazaj, pa če posnameš ti tak. Da je motor čim bolj v sredini avta in z manjšo polarno maso. Zavorni cilinder je od 46 X-driva. To je zavorni cilinder, ki sem ga izbral zaradi bremz, ki jih uporabljam. Bremze na celem avtu so isto od 46 330 X-driva. To pomeni ta večji 46 bremze, pa še šrauf na 36 pesta. Je pa tukaj pač postružen adapter, ki omogoča montažo tega cilindra na ta brake booster. Tukaj pa je odrezan, zato da, ko je treba zadaj menjati svečko ali pa menjati tuljavo, da pride tuljava tudi vmes. Upam, da se vidi. Ne, se vidi. Vakuumska cevka piči tu zadaj na sesalni kolektor, kjer bi bila zmontirana tudi serijsko. Uporablja se serijska inštalacija, to je komplet serijska elektroinštalacija, ki pač vodi do računalnika. Računalnik ima 5 konektorjev, 3 grejo na motor, 2 pa greta naprej na šasijo. Hladilnik sem se odločil pač ohraniti spredaj. Več razlogov, zakaj sem se odločil za hladilnik spredaj. Težišče je nižje kot pa hladilnik zadaj, zato ker hladilnik zadaj pogojuje to, da ga zmontiraš nekje nad zadnjo osjo v 36-ki in to avtomatsko pomeni, da je spodnji rob hladilnika nekje na tej višini, torej nad diferencialom, medtem ko je tukaj spodnji rob hladilnika v bistvu 15 cm nad tlemi, kar je relativno nizko. In s tem nizkim težiščem tudi kompenziram to, koliko sem zgubil na polarni masi, ker zdaj ta hladilnik ima poln vode 15 kg daleč od sredine avtomobila. Uporablja Nissanov S14 hladilnik, pač aftermarket aluminijasti. Razlog, zakaj uporabljam tega in ne 36 M3 hladilnika, je, ker je ta debelejši, drži več vode. To pomeni, da avto ostane dlje časa hladen s pomočjo spalovih ventilatorjev, ki so zmontirani na najbolj enostaven šravt, ki je v bistvu samo plošča, ki je ob strani zavita. In je to to.
Kar se tiče sistema za servovolan, ne, uporabljam M40 servopumpo. To je od BMW 4-cilinder servopumpa z dolgim snautom, torej z dolgim sprednjim delom. To so te zelo kvalitetne servopumpe od ZF-a. V 2 letih ni bilo nikakršnega defekta, sicer se olje zna pregreti, kljub temu, da se tukaj za odbijačem skriva hladilnik servoolja, ki je 13-vrstični, ampak servopumpa kljub temu, da se kdaj olje pregreje, ne kaže nobenih znakov šibkosti. Servovolan dela od nizkih obratov, kot tudi po nekaj hot lapih še vedno dela brez problemov. Je pa ful pomembno to, da recimo, ko zmontiraš tole posodico za servoolje tako na stran, da je ona vedno polna do maksimuma, ker v desnem ovinku bi znala tekočina leteti čisto na levo stran. In če bi tukaj ta servopumpa vlekla zrak, bi kavitirala in to je dober način, da se servopumpa predčasno obrabi. Kar se tiče sistema za olje na avtu, je tudi precej enostaven. Motor uporablja originalno nosilec oljnega filtra tukaj. Podaljšan oljni filter večjega volumna je zmontiran direktno na adapter ploščo. Ta adapter plošča je dobavljiva pri nas, kot so tudi dobavljivi ti fittingi. V tem primeru sta dva 90-stopinjska A/10 fittinga, ki peljeta olje vse naprej do oljnega hladilnika, ki je pa tu spredaj. Oljni hladilnik je od spredaj pred vodnim, kot tudi na starem avtu, ker sem že na starem avtu ugotovil, da v bistvu je tak setup tip-top, kar se tiče hlajenja UZ motorjev. Hladilnik je tudi tukaj montiran vertikalno, tako da ko menjavaš olje, odtegneš samo en fitting, spustiš olje, da steče tudi iz hladilnika, ker nočeš pustiti dobrega pol litra olja, starega olja, ko menjavaš olje v oljnem hladilniku, zato daš hladilnik tako, da enostavno odšraufaš ta fitting, olje steče ven, zašraufaš fitting in pol olje natočiš v čep, tako bi normalno točil olje. Na aluminijasti hladilnik za vodo vodita vodo 2 gumijasti cevi. Zgornja cev je kombinacija ene BMW cevi, ene Lexus cevi, vmes je pa tale komadič, ki hkrati nosi sekundarni senzor za temperaturo vode in pa iz zadnje strani termostikala za vklapljanje ventilatorjev. Del filozofije tega avtomobila je takšen, da dobesedno vžgeš avto, voziš avto in vse dela sam. To pomeni, da se ventilatorji sami vključijo, da imaš kakšna opozorila na kazalcih, če bi se kaj pregrevalo in podobno. V glavnem, da je avto čim bolj dummy-proof, da ne povzroča to dodatnega stresa, da bi nekdo pozabil vklopiti ventilator in podobno, pa bi se avto zaradi tega pregreval. Od tega komada gre pa ven tudi ena cev za prezračevanje hladilnega sistema na ta T-komad. Iz zadnje strani motorja, kjer bi nekoč motor napajal grelno celico v samem avtu, pa gre druga cev in na ta način se motor odzračuje med samim delovanjem iz zadnjega dela motorja in iz prednjega dela motorja. Clio 2 ekspanzijska poskrbi za delo ekspanzijske. Za Clio 2 ekspanzijsko sem se odločil, zato ker je enostavna montaža na 2 vijaka tu, zadaj ima pa še tretji vijak za support, zato da stoji ona na svojem mestu. Te ekspanzijske stanejo tak 20 €. Dobene še ni razneslo in si tako enostavno privoščim rezervne dele. Cev nazaj iz ekspanzijske se pa vrača po tejle cevi, torej voda iz ekspanzijske se pa vrača po tej cevi, to je pa bivši povratek iz kabine, kjer bi se hladna voda, ki je ogrela kabino, vračala iz kabine nazaj za vodno pumpo tu zadaj. To je bypass termostata, tu zadaj je pa tale cev pride not. Tako da to je v bistvu hladna stran, to je pa vroča stran hladilnega sistema. In tudi tu se da videti, ne. Vroča stran gre v hladilnik zgoraj, vroča stran gre v gretje kabine, v ekspanzijsko posodo zgoraj, hladna stran se pa vrača zadaj v vodno pumpo in hladna stran se prav tako vrača po original LS 430 cevi v termostat in pada v vodno pumpo. To je na teh motorjih bypass termostata. Ti motorji uporabljajo dvostopenjski termostat, kot vsi moderni motorji, jaz mislim, da od Euro 2 standarda naprej. Tako da, če bi kdo hotel termostat ven vršiti, mora tu odrezati pa blokirati ta del. Ne more samo termostata dati ven. Motor ima serijsko električno loputo za gas.
kar je dobro slabo. Ni še dobena crkla, baje so zelo zanesljive, tako da upam, da bo tako ostalo. Tukaj je dodan senzor za pritisk goriva. Gorivo je kot recimo kri. Ja, gorivo je kot kri v človekovem telesu za motor. Če pade pritisk goriva, je dobra šansa, da spečeš bat, sploh pa, ko je motor dosti obremenjen. Tudi pri motorju, ki ima kompresijo 10,5:1, kar ni bohe kako visoko. Zadnji dodatek v Engine Bay je ta catch-can. Hvala Jakatu Legiši, da ga je daroval. Ta catch-can pa uporabljamo zato, ker je motor na full gasu, na nekih progah, kjer bi pač jaz našel način vožnje, kjer sem 20 sekund na full gasu, začel vleči olje preko desnega oduška v sesalni kolektor. Zdaj imam več teorij, zakaj se to dogaja. Serijski odušek pride na sesalno cev na 90 in ne pod kotom. Če daš pod kotom, narediš tu noter tako imenovan Venturijev efekt. To pomeni, da povečaš vakuum v tej cevi, oziroma več ko je tu pretoka, bolj vleče ta cev. To mogoče bi mogel narediti tako, da bi bil fi te cevi manjši, kot je serijski fi, in na 90 stopinj. Ampak zaenkrat je enostavna rešitev. Tukaj je catch-can, v tej cevi tukaj je majhen restriktor na fi 5, da ne vleče preveč olja, in zdaj tudi na event se tu noter znajde kak deci olja. To pomeni, da imamo do 1 litra, koliko ima kapaciteto catch-cana, še kar nekaj kapacitete. Motor uporablja tudi original MAF, kot tudi obe original lambda sondi, ki so tam nekje spodaj. In to nas privede do enega ful zanimivega efekta. To je to, da ta avto požre manj goriva, kot pa ta črni avto z 4-litrskim enouzem motorjem, ki je na stand-alone računalniku. Ta avto je kar šparoven z gorivom in pogosto se mi zgodi, da ne porabim niti 2 celih kanistrov v celem track dayu, skurim pa vse gume, ki sem jih prinesel s sabo. Velik HKS replika zračni filter, skrbi za filtriranje zraka. S filtrom uporabljam tudi sprej za zračne filtre, tako da ves ta prah ne leti skozi to gobo, ki ni ful fina. So pa ti filtri, sploh ti, ki imajo zadaj FI 100, preverjeno dobri, kar se tiče konjaže. To pomeni, da oni ne omejujejo pretoka znatno in pomeni, da motor ne izgublja skoraj nič konjev zaradi njega. Zato sem se odločil tudi za uporabo njega in ne raznih konjičnih filtrov, zato ker ti filtri so poceni in imam pozitivne izkušnje z njimi in ne želim eksperimentirati z drugimi, ker pač ta izpolnjuje vse, kaj rabim od njega. Še 2 stvari v Engine Bayu, v bistvu so 3, ampak 2 odseka stvari. Ena je to, da je tu brake bias ventil. To je od OVP-ja enostavni ventil, ki ga drugače ne priporočam v drift avtih, ker ta ventil je dobesedno pipica, s katerim zapiraš zavore in on ne spreminja brake biasa konstantno na dolgih zaviranjih, ampak spremeni brake bias samo na prvem hitu. To pomeni, da recimo, če ti na prvem hitu zaviraš, pa ti blokira zadaj, zmontiraš to pipico na zadnjo cevko in jo malo zapreš in na ta način ti ne blokira koles zadaj, ker to bi bila zelo nevarna situacija v neki time attack sceni. V driftu si redko želim blokirati sprednja kolesa, zato je pri meni ta ventil zmontiran na sprednja kolesa, da gre brake bias tega initial hita na zavorni cilinder bolj nazaj, kot pa naprej. In na ta način lažje kontroliram kot. Ena signature stvar tega 3UZ motorja je ta podaljšan vrat za filanje olja. In to je tudi ena signature stvari tega avta, te 36, ki rabi tukaj v havbi, kjer je vent, luknjo, da se ta ne čoha po havbi. Tukaj so tudi ročki za sprožitev gasilnega sistema in pa za centralni izklop elektrike v avtu. Sicer pridejo tukaj nalepke, da recimo Marshall ob progi ve, zakaj so te ročice. Nalepk trenutno ni, ker smo pred kratkim razbili šipo in hrvaško ter slovensko tekmovanje ne zahtevajo nalepk. En pomemben element v Engine Bayu je strut brace. Jaz ga furam na vseh avtih iz večjih razlogov. En razlog je to, da ojača šasijo kot tako. Pomaga samim šalcem, da se ne deformirajo ob obremenitvah, ker tukaj so spet daljne gor tiste specialne camber plošče za BCG vinde, ki premaknejo zglob amortizerja sem in na ta način še bolj obremenjujejo te tanke, globoko vlečene šalce, ki se rade deformirajo ob obremenitvah.
Je pa še tretji razlog, da je na ta Stradbrace zmontiran tale šravf. Ta šravf pa podpira zavorni cilinder in preprečuje kakršnokoli gibanje zavornega cilindra ali pa napihovanje oziroma stiskanje brake boosterja pod vakuumom oziroma pod obremenitvijo. In na ta način mi zagotavlja občutek na zavori vedno dober. Imamo pa tudi šobe za gasilni sistem v engine bayu. Imamo 4 šobe, ena strelja na servo olje, ena strelja na zavorno olje, ena strelja tukaj na ta fuel rail, malo je gor obrnjena, ampak to so detajli. In ta druga, četrta je pa tu samo zaradi predpisov in tudi ta nekako strela v smeri fuel raila. Oziroma vsi šivi, ki so zdaj zaščiteni z diht maso in barvo, so varjeni dodatno. To pomeni, da so dodatno točkovno zavarjeni, da avto ne držijo skupaj samo točkovni vari, ampak so še po šivih dodatno zavarjen z migom. Zdaj ta avto zaključuje drugo sezono in ni v blestečem stanju. To lahko vidite po čisto vsakem panelu na avto, recimo to so posledice enega od udarcev, tudi notranji pleh je nekoliko zmečkan. Žmigavec je počen. Zadnje luči. Najnovejši Battlescar je pa od Battla proti Adriju v Splitu. Tu sem se dotaknil njegovega vodilnega kolesa z odbijačem. Razpoka na odbijaču je od treninga na Krškem. Evo, da preletimo avto še karoserijsko. Avto je tudi karoserijsko občutno olajšan. Začeli bomo s havbo. Havba je od Mikinke iz Poljske. Havba je iz fiberglasa. Ima vgrajen zračnik. Ta zračnik pomaga pri odvajanju temperature izpod havbe. Pomaga pri večjem pretoku skozi engine bay, tako da je vse nekako hladneje. Sprednje luči so takega tipa z lečo. Zdaj ne vem, če je to z leti, ko 36-ke postajajo vse redkejše in redkejše, če je to flex ali ne. Meni so te všeč, te sem imel tudi doma in te so na avtu. Na samih lučeh bi lahko izgubil nekaj kil, ampak zato, ker imam rad te 36-ke, ker je to avto, s katerim sem jaz odrastel kot voznik, ne ta avto specifično, ampak 36-ka kot taka, se odločam, da še vedno furam luči, ki so original za stekleno lečo, ker to avto daje nek poseben karakter. In tudi med samimi tekmovalnimi vožnjami vedno furam z prežganimi lučmi, ki mi avto tako boljše zgleda. Maska, ne facelift, kromane ledvičke, ker je to najlepši OM look, in črna maska, ki pač je ne faceliftana, sicer že ima nekaj bojnih ran, ampak dela svojo nalogo. Odbijač, prav tako ne facelift z dodanim lipom, ki je narejen iz tega dela odbijača. Meglenk ni, tukaj šparamo s težo, odbijač je dostikrat tudi žrtev kakšnega kreša in ne bi rad uničeval redkih in dragih serijskih meglenk. Ena zanimiva stvar na tem avtu je ta, kako se sprednji odbijač montira. Zaradi lipa je avto prenizek, da bi ga nakladal z odbijačem gor, in ta odbijač je narejen na zelo domač quick release sistem. Ob strani odbijač uporablja standardna vodila. Na sredini sta pa maska in crash bar, torej ta
štanga pod odbijačem zmontirane tako skupaj, da enostavno držijo odbijač na avto. In tudi avto furam na vseh tekmah tako. Ta odbijač oziroma ta montaža odbijača, ki sploh ni montaža, ampak je samo nek klik sistem, ki se zanaša na tale rob in original vodila, je testiran do 160 na uro. Za kakšne višje hitrosti bi si pa mogoče v bistvu dodatne vezice pod samimi letvicami, da bi pritrdil odbijač skozi te luknje. Pod odbijačem se vidi zaščitna struktura, ki je že nekoliko speskana od 2 let na progi. Ta zaščitna struktura je hkrati nosilec za vodni hladilnik, hkrati nosilec za hladilnik motornega olja in zaščita za oba hladilnika v primeru, da izletim iz proge in nekje nasedem. Tukaj na strani je prva žrtev v bojih, to je hladilnik servoolja. Ta hladilnik zamenjamo v manj kot 5 minutah, če bi ga kdaj slučajno nabil. Do zdaj sem ga dvakrat, mogoče sem ga dvakrat uničil, ampak v glavnem ta hladilnik je relativno poceni komponenta, je pa na strani zato, da dodatno ne obremenjuje s temperaturo vodnega in oljnega hladilnika za motor, zato ker sta pač ta dva hladilnika na sredi ta glavna dva hladilnika, ta servo hladilnik pa pač sam podaljšuje življenjsko dobo servo pumpi, kar je. Ta cevka je pa del sprinkler sistema, za ledvičkami na obeh straneh sta 2 šobi, v kabino gre pa noter cev, ki se lahko priključi na klasično pumpo za špricanje po sadovnjaku, da na kakšnih gorskih hitrostih dam sopotniku nalogo, da šprica nekaj vode na hladilnik, zato ker se na ta način dosti boljše lahko hladi avto. Na maski so podaljški, ki popravijo linijo od odbijača na tale blatnik. Blatniki so 35 mm širši overfender iz ABS plastike, ki so trenutno še na voljo na šopu. Strečani so na 4,5 cm, tako da pokrijejo te dokaj agresivne felne za 235 gumo. Zdaj pa pridemo do 2 najbolj pomembnih elementov, kar se tiče teže avta. Sprednja in zadnja vrata so iz fiberglasa, to so poljski izdelki, ki so na srednje kvalitete, ajmo reči. Ta vrata so lahke konstrukcije iz laminata, vseeno pa uporabljajo originalni sistem za zapiranje kot ta kliker spredaj, da ti vrata ne opletajo, kot pante in pa zadnji zapah, vključno za serijsko kljuko, ki bi lahko imela celo ključavnico na sebi, ampak ker avto nima šip, ključavnica ni potrebna. Zadnje kljuke niso zmontirane, samo noter je ročica za odpiranje vrat, zato da tudi tukaj šparamo s težo. Ogledala so plastične konstrukcije z aluminijasto bazo, tudi ta ogledala prešparajo skoraj 2 kg na skupni teži avtomobila. Zadnji dodatek, kar se tiče zmanjševanja teže, je karbonska streha. Ta streha prešpara nekje 7 kg, fali trenutno še zadnji sloj laka, oziroma zadnjih nekaj slojev laka, da bo zaščitena pred UV žarki in da se bo svetla, pa da zapre vse pore. Zdaj pa 7 kg se ne sliši dosti za streho, ki stane več kot 500 €. In to je 500 € v materialu, kjer so šele ure dela. Ampak, ko ugotoviš, mislim, ko pogledaš na to drugače, da se avto tal stika z gumami in da bi mogel na ročici, ki je daljša kot tvoja roka, držati 7 kg in mahati s temi 7 kg po progi, ugotoviš, da je teh 7 kg tako daleč od tal kar velik prihranek. Zadnja vrata so opremljena z to poširitvijo iz ABS plastike. To je v bistvu samo stilistična stvar, zato da se linija nadaljuje v ta zadnji overfender. Na tej strani je sicer avto dobil par hudih rukerjev, ampak je vseeno dovolj dobro, da pač razložim, kaj se dogaja. Torej vrata in ta poširitev se nadaljuje v zadnji overfender. Ta zadnji overfender je tukaj zmontiran na nosilček, ki ga premakne bolj ven. Razlog, zakaj je to narejeno, je zato, ker sem na tem avtu hotel uporabljati gume do velikosti 285 in na drugačen način tu spredaj, v sprednjem delu avtomobila, kjer je pač kolotek dokaj majhen in se zaključi pod kotom naprej, ne bi bilo dovolj prostora za tako široko gumo. Zadnja šipa na 36, ki ima samo 3,6 kg, in to je še eno teh kompromisov, kjer noče imeti tukaj leksana ali pa laminatnega komada, ker tudi ta del, sploh pa s temi rdečimi črtami,
da je po mojem mnenju 36 ta pravi karakter, ki ga jaz poznam in zaradi katerega mi je 36 všeč. Zadnja šipa je original. Kljub orang crashom še nisem uspel razbiti zadnje šipe. Zadnji del avta je pa del avta, kjer se prišpara največ teže in kjer se najbolj podre ta serijsko ravnotežje avta, kjer ima avto razporeditev teže 50-50. Ampak to malo slabšo razporeditev teže lahko kasneje kompenziramo s setupom. Zadnji del avta v celoti prišpara okoli 70 kg teže. To ni samo v riti, je tudi v firewallu. Požarna stena na avtu je zgrajena iz 1,5 mm debelega aluminija. Jak Legiša pravi tej moj zadnji požarni šank, ker zgoraj izgleda kot en šank, tam kjer kupiš bureka pa kebab. Po predpisih se zahteva tu 1,5 mm aluminij in ščiti voznika pred baterijo in drugimi tekočinami, ker marsikdo rad zmontira tu zadaj tank za gorivo. Jaz uporabljam serijski tank za gorivo, ker ga moj motor in uporaba tega avta ne zahtevajo, da bi imeli dirkaški tank. V glavnem, cela rit je iz fiberglasa, iz steklenih vlaken. In tu so tudi narejeni novi nosilci za luči, da je pač ta montaža spet original luči na originalni inštalaciji čim bolj enostavna, čim lažja. Tako da v bistvu samo ta zunanja leča daje karakter avtu, kot da bi bil to original 36, medtem ko pa je notranjost luči predelana kar na LED trakove. Ti LED trakovi so zdaj zalepljeni tako na geto na tej razbiti luči, ampak razlog, zakaj so oni samo vrženi noter, je zato, ker iz zadnje strani jih za samoreznim vijakom dobesedno prišraufamo na kontakte, torej plus in minus za zavorno luč in plus in minus za pozicijo, ker te luči imajo življenjsko dobo mogoče dirko 2, preden se razbijejo v kakšnem incidentu ali pa na kakšnem clipping pointu. Tako da mi predelamo te ledice, zato ker serijski vložki, kot so ti, se že ob najmanjšem udarcu radi zavrtijo, odklopijo in luč neha svetiti. Tega si pa ne želimo, zato ker se na prvenstvih zahteva, da imaš delujoče zavorne luči in tudi lepo zgleda, če imaš delujoče pozicijske luči. Ko smo že pri zavornih lučeh, na vrhu šipe je tretja zavorna luč. Nekatera prvenstva, kot so hrvaško, zahtevajo tudi sprednjo zavorno luč. Sprednja zavorna luč meni izgleda ogabno, tako da dam dol takoj, ko lahko. Z so prišparano, torej fiberglass prišpara dosti teže, kar se tiče same strukture avta. Ta konstrukcija pa ščiti zadnji del šasije in nadomesti v bistvu ta del, to banjo, ki smo jo odrezali ven, ker je ne rabimo v takšnem dirkalniku, kot je to. Trenutno je konec sezone, na enem od tekmovanj se je poškodoval nosilec odbijača, tako da avto zaključuje letošnjo sezono brez cevi, na katero z vezicami pride odbijač. Še vedno so pa tukaj te zaščitne cevi, ki so z namenom montirane na vijake na dvojni strik, ampak ta vijak gre skozi cev, ki je dosti večja kot pa sam vijak. In na ta način, če se tu zaletiš, se ta cela konstrukcija lahko zvije, zamakne in požre dosti energije, kar se tiče udarca. To je v bistvu tako imenovani crest structure, ki ga dopolnjuje še zadnja cev, ki nosi odbijač, ki je pa danes pač nimamo. Ta notranji del, to pa je nepremična struktura, to je fiksni del avta, zavarjen na šasijo, na najmočnejši del in pa ojačan tu zgoraj na šalce z amortizerji. Nažalost je ob eni od nesreč počil ta var, tako da me čaka to, da moram to izrezati in popraviti. Ampak ta struktura je pa take oblike, da če bi slučajno polomilo te cevi do konca, pa bi prišel udarec do sem, da ta cev odbije udarec, da ne bi poškodovalo te zgornje traverze, ki nosi šipo, in ta traverza bi mogla zaščititi tudi baterijo. Hkrati spodnja cev služi kot jacking point in pa zaščita diferencijala. Ker bog ne daj, da bi recimo koga kdaj spinalo, pa bi diferencijal dobil udarec tako, bi znalo polomiti karoserijo oziroma montažo točke, kjer se diferencijal zmontira na ta tanek pleh na 36. Dušek za gorivo, ki včasih pušča, zato je stopilo barvo tukaj. Tukaj tudi tankamo gorivo, tu je pa špirala, zato da ne tolče toliko goriva ven skozi odušek.
Glavni razlog, zakaj je tale cev za tankanje tukaj in ne zadaj v koloteku, kjer bi bila original, je to, da če kdaj delaminira gumo, ki je tukaj v koloteku, lahko to cev poškoduje, preriba, raznese in v tem primeru bi bil zelo slab scenarij, da bi po tej ali tej cevi ven vdarilo gorivo, ker bi to skoraj garantiralo požar na progi. Plus, na ta način mi daje več prostora v koloteku in na ta način sem dosegel, da lahko avto zadaj vozi do 305 gume. To pomeni, da lahko vozi 305, 30, 18. Ne, kar pomeni, da je na 36 dovolj prostora za ogromno zadnjo gumo. Inštalacija sama je tudi speljana po stropu. Ne. Tukaj na strani pa je držijo samo vezice. Razlog je zato, ker je ta crash structure, ki bi bil alternativni nosilec tukaj zato, da se razbije v primeru nesreče. Vezice so pa tu, da to vezico potrga in cukne samo luč za sabo, brez da bi pač se ta inštalacija uničila v primeru nesreče. Baterija je standardna, plus mora biti pokrit z trdoplastiko. Na tej strani je pa tudi oddušek baterije in pa modre barve Underglow, ki je fiksiran samo z vezicami, ker to je dokaj potrošna roba, kar se tiče avta. Tudi prtljažna havba je iz fiberglasa, to je madžarski proizvod, tudi nižje kvalitete, ampak to je bolj pomembno to, da nadaleč izgleda kot original oblika, da je poceni in da je lahek. Evo, kabina. Kabina, ne, to je moja pisarna. Karbonska streha se vidi tudi od znotraj. Mene in mojega potnika, če je prisoten, ščiti varnostna kletka. To je AST V1 varnostna kletka, ki je dodelana z NASCAR door barsi. NASCAR door barsi so tu zato, da ščitijo voznika v bočnih udarcih in da dajo meni dovolj prostora za moj komolec tukaj, da si ne razbijam komolca na klasičnem X-u, ki ga najdemo v marsikateri kletki. Pa tudi to, da je kletka tako daleč od mene, mi daje res občutek varnosti, ker če pride udarec, ni šans, da bi ta udarec prišel 20 cm do mene. To je ena stvar, ki sem jo sam dodelal. Sem dosti ponosen na njo, zato ker daje avto močan videz, ko odpreš vrata in dosti samozavesti, ker se mi zdi, da res zaščiti voznika. Zdaj, obstaja nekaj argument, da NASCAR door barsi se lahko zvijejo v kabino, zato ker X je obremenjen samo v tenziji, ne? Tako, medtem ko NASCAR door bars pa bi lahko zvil noter, ampak takega primera še nisem videl. V bistvu sem videl primere, ko so bili udarci tako hudi, ne na driftu, ampak na reliju, da je zvilo celo glavni lok in zato prišla kletka do voznika, kjer so bili X barsi in ne NASCAR barsi. Je pa definitivno dejstvo to, da če imaš tako močan udarec, da premakneš dvojno cev FI40, ki je med sabo povezana z FI40 vertikalami, imaš še druge probleme, ne samo to, da pride cev do tebe, namreč imaš tudi tako bočne sile, da se verjetno že pogovarjamo o poškodbah vratu. V glavnem loku je ena diagonala, pozorne oči bojo videle, da je ta diagonala napačno postavljena, to je pa zato, ker kletka ni šla dovolj nazaj, da bi lahko imel jaz sedež na moji poziciji, pa bi še vedno ta cev šla dovolj daleč mimo moje glave. Zato je pa v zadnjih tako imenovanih backstayih narejen X in ta X poleg diagonale daje kletki to moč, da če bi bil udarec iz strani na glavni lok ali te sprednje cevi, da se kletka ne zloži ne v levo, ne v desno stran na voznika. Zadaj je rečna cev, to je tako imenovani harness bar, sem fiksiramo varnostne pasove, se pa iz tega kota tudi lepo vidi šank, ki ga še nismo obrisali in je poln gum od zadnje tekme v Omešu. Tukaj se vidi tudi deformacija kolotekov okoli baseplat. Zaenkrat moram še ugotoviti, kaj točno se tukaj dogaja, ampak imam na sumu, da se karoserija zvija, torej da karoserijo zadaj dviga napram nepremični točki, kjer se kletka lovi na karoserijo. Zadaj pod plehom je standardni tank za gorivo, pa tudi standardna pumpa za gorivo. Tale zelena in črna cevka, mislim zelena in črna žička pa so Underglow.
Za sovoznikom in na tleh je nosilec za gasilni aparat, ki ga trenutno ni, zato ker se je iztekla homologacija in ga je treba dati na novo polniti. Jaz avto vodim za klasičnim MT2 volanom, ki je že dal nekaj skozi. Tekom te sezone se je raztrgalo usnje, zaenkrat ga še uporabljam takšnega kot je, eventualno ga je pa treba obleči ali pa pustiti golega, da se spolira kot v črnem avtu. Serijski gauge cluster v serijski armaturki ponovno dodajate ta 36 karakter, ki ga želim imeti v avtu. Zdaj, v bodoče bi rad nadomestil to armaturko z lažjo komponento, ker ta armaturka ima vse na 5 kg in če se da tu zgubiti še 3-4 kg, bi bilo to super. Na kazalcu je do nedavnega delala hitrost in kilometri seveda, trenutno ga pa, zaradi trenutne predelave diferencijala ga pa uporabljam samo še za gorivo in kot sekundarni kazalec za temperaturo. Dodani so kazalci v 3D printan nosilec, tukaj je kazalec za obrate, kazalec za pritisk goriva, pritisk olja, napetost, temperatura olja in temperatura vode. Z nami čila tudi OBD2 konektor, ker je ta motor na originalnem računalniku, ima OBD2 konektor, to pomeni, da se on lahko poveže z vsemi mogočimi Launch, Delphi in drugimi testerji, original ali pa aftermarket. In na ta način zelo hitro troubleshootaš probleme. Standard stikalo za luči, dela tako more. Tukaj imamo pa switch panel. Na switch panelu imamo tako imenovani panic button, vsi to ledico kličejo button, gumb, on ni gumb, on je samo ledica, ki je dosti močnejša kot pa original lučka za olje in jo lahko takoj vidim, ker je višje mojega vidnega polja in dosti močnejša kot pa original ledica, kot pa original lučka. To se sploh dobro zdaj vidi, ko smo na soncu, ne. Tukaj trenutno ne dela luč, ne vem zakaj, ampak to so 4 žmigavci, hupa, ventilator override, ki očitno ima nek problem, dolge luči, luči underglow, tako imenovani brisalci in pa žmigavci. Tem stikalom dela družbo telefon. Telefon uporabljam za komunikacijo z spoterjem na tekmovanjih, pa tudi zato, da lahko štrkam muziko, pa hitro gledam kak live stream posnetek ali pa kak posnetek, če mi ga kdo pošlje preko Facebooka ali Instagrama. Spodnji switch panel oziroma fuse panel, panel z varovalkami, ima kot centralni komad kill switch. Ta kill switch vklopi cel avto in po potrebi tudi ta kill switch izklopi cel avto, tako motor kot vse ostale sisteme. Tukaj je ročica za potegniti gasilni sistem, varovalke so definirane tukaj na strani, iz zadnje strani so pa releji, kot tudi glavna varovalka za ventilator. Pri sovozniku je še vedno predal. V predalu hranim nekaj cun, izvijač za spuščati gume, ključ za zategovati kolesa, če bi kdaj imel to težavo, in pa kljuke za vleči, ker je spredaj še vedno original sistem za vleči avto. Prestave menjavam s pomočjo shifterja, ki ga najdete na shopu. Ta shifter je sicer postružen tu zgoraj, zato da prišpara nekaj teže in zvit v levo, zato ker je to moja osebna preferenca, da je tretja prestava nekoliko levo iz centra. Ročka za ročno je zvita pod kotem, zato da jo da na pozicijo, ki je idealna za mene, zato ker je ta volan tudi premaknjen, ni niti približno na serijski poziciji, ampak je dan bolj v desno, nižje in bolj nazaj. Zato pa, ker sedim tako daleč nazaj, relativno visoko v avtu, sem mogel spremeniti kot te ročice. Ročna je prav taka, kot jo najdete na shopu, razen samega cilindra. Cilinder je en Kitajc, ki sem ga zmontiral takrat, ko sem iskal idealno velikost cilindra za ta avto in od takrat je ostal. Malo že pušča, zato je pa tu prišla tudi do dviganja barve od zavornega olja. Tako da, če se vam kdaj zavorno olje polije po avtu, previdno, dajte ga spucati čim prej. Voznikov sedež je na E46 vodilih, to je zato, da se lahko jaz pa Klaudija menjavava ta avto. Njen setup so drugačna dolžina pasov, kaka blazina pod ritjo in sedež dosti bolj naprej. Moj setup je pa samo ena blazina pod ritjo in zid čisto nazaj. Sedež je OMP-ov VRC RXL model, to je eden največjih VRC-evih sedežev.
Po nedavnih izkušnjah na tekmovanjih si pa ponovim želim sedež z rogovi, ki pomaga pri zaščiti vratu, pri zaščiti glave. O podarcih iz strani. Teda to je en upgrade, ki bi ga rad eventualno naredil. Voznika in sovoznika držijo v avtu 6-točkovni varnostni pasovi. To so varnostni pasovi višjega kvalitetnega ranga, sicer imajo že nekaj let za sabo. Zgoraj so ozki za uporabo z Hansom in hibridom, torej imobilizacijo vratu. Čez pas so pa ta široki model, kot se spodobi. Sovoznikov sedež je zmontiran na direct fit nosilce, ki jih tudi najdete na shopu. Ti nosilci so v bistvu bolt-on rešitev za 36-ke, 46-ke, lahko dirkaške sedeže, ki se šraufajo iz strani, direktno zmontirate v to šasijo. Trenutno ne vem, kje je ta blazina, ne? Jaz vem. Blazina je treba. Uporabila sem jo za podrit. Ja. Za voznikovimi petami je gasilni aparat, ročni gasilni aparat dvokilski na quick release tukaj spodaj. Aluminijasta podnica pomaga vozniku, da je dno kabine ravno. Ima pa ta aluminijasta podnica en problem. Ona je prišraufana na tej strani na tunel in tunel se zelo greje. Aluminij pa rad prevaja toploto. In sem že parkrat uspel si opeči pete, ko sem poleti oziroma na vroč dan na progi vozil bos. In valjda nisem pazil na to in aluminij se toliko segrejo, da mi je opeklo pete. Pedalo za sklopko je original, prav tako cilinder za sklopko uporabljamo BMW 3.0 dizelski menjalnik, ki uporablja zgornji in spodnji originalni cilinder za sklopko. Tukaj je blokada sklopke, na ta način si lahko točno nastavim, koliko ima sklopka hoda. Sklopka mora imeti hoda ravno toliko, da izklopi sklopko, ampak ne preveč, da ne zgubljaš časa na samih klačkikih. Pedal za gas je pa 46 enota, to je originalna 46 enota, predelana z tem 3D printanim komadom in Toyotinim potenciometrom, katerega bere računalnik, da daje pozicijo pedala za plin. Tu nas pričaka še ena šoba za gasilni sistem in pa spredaj spremenjena pozicija volanskega droga na požarni steni, da pač damo ta volanski drog na to pozicijo, katero si jaz želim. Tudi pri sovozniku pod nogami je ena šoba, ki zdaj ne vidimo, ker je za tem pedalom. Trak je na tej strani popravljen od letošnjega crasha v Bijeljini na treningu. Znači onako baš ga je pošteno ga je onako udubio. Okoli voznikove glave je neoprenska pena. Neoprenska pena je budget rešitev za blažiti udarce v primeru crasha, da če voznik udari z glavo v kjero od teh cevi, da se vse malo blaži crash in da ni takojšnje poškodbe na čeladi in bog ne daj voznikovi glavi. Ena od zadnjih dodatkov je tale mreža. Tale mreža služi za shranjevanje rokavic, ki so sicer še vedno zakajljane med zicom in tunelom. To je podobno. Ja. In drugih malenkosti tu vmes. Vodo in vezice pa do nadaljnega še vedno mečem tukaj noter. Sicer zadnji čas bolj na sovoznikovo stran, zato ker so voznikova vrata že kar fajn poškodovana. In ne vem, kdaj bo tu spodaj kaj ven padlo. Zraven se pa vedno vozi tudi termometer. Termometer uporabljam za merjenje temperature gum. Tem termometer z dvema sondama in na ta način lahko zmerim gume na različnih točkah in se odločim za spremembo setupa avta, če je ta potrebna. Sprememba lokacije, zato ker sem malo pod ceno baterijo, preceno, pod ceno. Pod ceno. Ne, preceno sem, mislil sem, da bo več kot pa. Okay. Sprememba lokacije, ker sem pod... Sprememba lokacije, ker sem precenil baterijo od GoPro-ja.
V glavnem, skid shop lock kit z dodatno popravljenim roll centrom, kit kmalu na šopu, BC Racing Gevinda 14 kilska zmet, BR serija Extra Low. Število podložk med samo Gevindo in pestom varira glede na progo. Roka E36 je podaljšana na enako specifikacijo kot E46 roka, z razlogom, ker ima tu manj mesa, omogoča več prostora za gumo. Končnik in spona E36 original, brez konusa tukaj, pobrušena, da je flat, da se ne rabiš ukvarjati s konusi, ko je treba to hitro menjati na progi. Vse skupaj je umazano od ene sezone na progi. Roll center bi se dalo popraviti še za kak centimeter v primeru te felne, ampak mislim, da je to že na meji, zato ker je že zdaj kot roke napram vodoravnemu več kot 10 stopinj navzdol. Če bi šel s tem kotom še več, bi znal začeti zgubljati sprednji oprijem. Nosilec za stabilizator, tale, ima dodano ploščo z dodatnimi luknjami. Ta plošča je tukaj zato, da premakne stabilizator za 10 ali za 20 mm bolj nazaj, z edinim razlogom, ker se guma zna zaleteti tukaj v karoserijo in spodaj v stabilizator. Če je pa stabilizator premaknen 10 ali 20 mm nazaj, se pa guma ne zaleti v stabilizator in ne zavira na full locku, kar se res ne sme zgoditi, ker to je kot da bi stisnil bremzo na full locku, pa te takoj zasuče. Stabilizator ima posebne drop linke in je vezan sem gor, ko ga uporabljamo. Za proge, kot so Ničevec in podobne low grip proge, stabilizatorja ne uporabljam. To, da nisem imel stabilizatorja v Omišu, kjer je majhna proga, z hitrimi prenosi teže je bila napaka. Potreboval bi stabilizator, avto bi bil še hitrejši na transitionih, ampak sem se odločil, da ga ne bo in to je bila napaka. Ampak smo vseeno dobro skozi prišli, ne, kljub napaki. Bremze so 325 mm diski in standard čeljust od E46. Takšna čeljust ima 6,5 kg, disk ima pa več kot 7 kg. In vse ta bremze je neprimerno in nepotrebno težek za E36 drift avto. Tukaj bi lahko uporabil nekaj dosti lažjega in to je en od upgradeov, ki ga dobi ta avto. Velik in težek disk ima močan žiroskopski efekt in na ta način preprečuje kolesu, da bi hitro sledilo transitionom in spremembam kota kolesa na progi. Tako da tu je ena stvar, ki bo, ko bom to naredil, še poboljšala zmogljivosti tega avta in to bo dosti večja odzivnost sprednjih koles. Tako v spremembi kota, kot wheel rate kolesa, ko pobira tla oziroma podlago, zato ker bo tukaj šlo še kakih 5-6 kg dol in se bo pač teža tega zavornega paketa razpolovila z prihajajočim novim, lažjim zavornim sistemom. By the way, ti overfenderji so segreti s fenom in potegnjeni dodatno ven, plus tega, da so napeti. In tu sem ga preveč segrel s fenom na enem od popravkov. Potem, ko je to počlo, sem ga rabil še dodatno ven potegniti in zdaj je tako. Teda to je ena stvar, ko je treba bodoče spremeniti. Volanska letev. Volanska letev je E46 vijolična specifikacija. Vijolični tag pomeni, da ima volanska letva 3 obrate od blokade do blokade. Ta letva ima dejansko manj kot 3 obrate, zato ker so noter plastične blokade, ki so komplement lock kitu, zato da se kolo ne bi obrnilo preveč in da ne bi čohalo več kot to po šasiji. Tukaj je dober primer, ko pretiravaš z premalo velikostjo blokad volanske letve in kolo preveč čoha po šasiji. To ni dopustljivo, razen v testiranju seveda, ker na ta način kolo zavira na full locku in te lahko zavrti. Če si v lidu, je to posebno nevarna stvar. To moram pobarvati na nezagavelo, zdaj ko bo avto malo več časa stal čez zimo. Z te strani se pa tudi lepo vidi premaknjen nosilec zavorne cevke. Nekoč je bil nosilec tam spredaj, serijsko na 36, zdaj pa tukaj. Tukaj iz večjih razlogov, zato ker v serijskega se kolo na full locku rado zaletava. Puša zadaj na prednji roki, tukaj. Puša je poliuretanska. Vedno uporabljaj tukaj poliuretansko pušo, razen če ima kdo od lastnikov 36 posebno željo, da izčupa te vijake in ta vložek iz karoserije v primeru kreša. In to je tudi en dodatni razlog, zakaj uporabljam podaljšane 36 roke.
Zato, ker v primeru nesreče se ona lepo zvije nekje od notranje kugle do prijemališča stabilizatorja, serijskega prijemališča. Leke so še točke za 3D sken. Ja, vidimo. Ja, in na ta način v bistvu je roka tista stvar, ki jo žrtvuješ v primeru kreša. Poliuretanska puša bo pa tudi pobrala en kos udarca in na ta način ne poškoduješ šasije. Na ta način ne rabiš vedno uničiti karoserije, ko se zgodi nekaj. Roko je za zamenjati v parih minutah, poceni so, enostavno jih je za narediti, enostavno jih je za predelati. Velja tudi za 46 roke na 36 šasiji. Zato ful priporočam ne uporabljati preveč heavy duty rok. Recimo Weissweb roke so še na meji, kakšne poljske roke so pa čist preveč masivne za 36. Sploh v kombinaciji z unibolom zadaj. Na roku so še vedno točke 3D skeniranja. 3D skeniral sem jo zato, ker sem hotel imeti baseline, da vem, kako pač ponoviti izdelavo takšne roke. Zdaj pa lahko še posvetiš tukaj kolotek. Sam kolotek je zato, da lahko avto vozim tako nizko, blizu tal. Dobo tretma z pnevmatskim kladivom tukaj, tukaj in vse posod tukaj. Na ta način sem dosti povečal prostor v koloteku in preprečil, da bi guma, ko je na full loku v kontra, z zunanjim robom čohala po koloteku in spet zavirala drift. Ta problem se enostavno reši s tem, da avto dvigne še par centimetrov, ampak jaz sem ful pristaš tega, da nizek avto dobro izgleda, nizek avto se tudi dobro vozi, ker je težišče nizko, v primeru, da dovolj prilagodiš geometrijo, kot jo mi prilagodimo z bisi specifičnimi camber ploščami, tršo zmetijo in lokitom, ki je dodatno podložen. Dodatna podložka za lokit, evo, malo na šoku. 265 gume so na 9,5 col široki, 18 col veliki felni. ET je 35, podložena z 20 mm distančnikom za efektivni ET15, ponovno zaradi prostora, ki ga rabiš spredaj v koloteku, na notranji strani felne. Čeljust je enojna, na 320 mm disku, torej E46 3-litrski motor, standard kombinacija. V tem primeru z EBC Bluestaff ploščicami, katere kar pogosto prodajamo za drift avte, tudi zato, ker imajo dober bajt od hladnega. Recimo boljši bajt od hladnega kot Yellowstaff, s tem, da Yellowstaff je nekoliko bolj primerna za cesto, ker pač producira malo manj prahu. Spredaj pa uporabljam navadne ploščice. Za kak hitrejši trek, za hitrejšo progo, znam dati celo CL Brakes ali pa Bluestaff, torej znam dati spredaj celo CL ploščice ali pa Bluestaff, ampak večinoma za manjše proge se držim, za manjše proge, kjer pa so te zavore več kot dovolj dobre, se pač držim spredaj originalnih ploščic in na ta način imam malo bolj agresiven bajt zadaj kot pa spredaj. Predvsem za uporabo ročne zavore, ker nožna zavora ima s pomočjo boosterja itak dovolj moči, medtem ko je ročna, pa se zanaša samo na tvojo moč v roki. Zdaj pa pridemo do čarovnije na tem avtu. Čarovnija na tem avtu je zadnji del, diferencial F01 BMW 7 F-serije. Uporablja zelo gosto olje, dosti gostejše olje kot serijsko. Saj je to diferencial z aluminijastim ohišjem, ki se na temperaturi dosti bolj razteza, kot pa stari diferenciali z litojeklenim ali gusastim ohišjem. In to olje mu pomaga, da nekako zafila te zračnosti, ki se povečajo z temperaturo. Gre predvsem za zračnost med pinionom in ringom, torej med sprednjim zobnikom in glavnim zobnikom. Zadaj je iz visoko kvalitetnega aluminija narejen nosilec, spredaj je pa most popolnoma predelan, da sprejme tak diferencial. To je drugače diferencial tipa 225 AL in je trenutno eden izmed največjih diferencialov, ki ga BMW proizvaja še vedno za uporabo v G-serijah in ga je pač uporabljala tudi za F-serije. Spodnje roke so budget camber roke iz Shopa, vsi jih dobro poznate. Dostikrat se zgodi, da zvijemo ob krešu zunanji šekl. Ta šekl se enostavno zamenja v 3 minutah. In to je v bistvu zadnja varovalka za zadnjo zmetenje. Če se ti nekam zaletiš, prvo zvije spodnji del tukaj in šele potem začnejo pokati ostale stvari, kot so polosvina, zvijati zgornje roke in v najslabšem primeru lomiti ta veliko roko.
Polosvine so enake specifikacije kot ta kratka polosvina od E46 M3. To so, ne vem, mislim, da 108 premer zgloba, ali pa je 108 radi vijakov, ki se prišraufajo na prirobnice. Prirobnice so od E39 V8 modelov za 210 dife, ki pašajo direktno na ta diferencial. In potem se na njih prišraufa ta homokinetični in ta polosvina od E46 M3 funkcionira. Zunaj so E46 330i zunanje roke, amortizer je pa kar standardni od E36 kompakta. Razlog, zakaj uporabljamo E36 kompakt amortizer, je to, da so proge, ki so ploščate, brez bumpov, kot so Omiš, kot so Slovakia Ring in podobne, in zdaj tudi Raceland ponovim, by the way, ko ni več skoka na štartno ciljni, je to, da ta amortizer izpolnjuje dovolj dobro vlogo amortizerja na teh progah, da avto ne poskakuje. Imam pa problem na progah, kot so Logatec, kot so Mičevec in podobnih drugih bolj bumpy progah, ali pa recimo tista proga na Češkem v mestu. Tam pa vozim BC Racing zadnje amortizerje, ki jih lahko dodatno stršam, zato da imam boljšo kontrolo nad avtom. Tako da to je v bistvu rešitev za nekatere proge, da pa minimalno več gripa in minimalno bolj bouncy avto, kot pa recimo BC Racing BR amortizer na najmehkejši nastavitvi. Zgornja roka za vzmet nosi vzmet, kot bi jo serijsko nosila. Predelana je zunaj, da gre mimo manšeta. Predelana je pa tudi zgore, zato da lahko avto doseže nižjo vozno višino, brez da bi se ta zgornja roka zaletavala v karoserijo. Z tega kota lahko tudi vidite, da je kot homokinetičnih na polosvinah težki disaster, kljub temu, da je diferencial dvignjen maksimalno, kolikor se da, celo tako visoko, da je v bistvu sam most je dvignjen za to celo debelino aluminija. In vijak tukaj na diffu je prirezan, zato da paše mimo tega votlega dela karoserije. Kljub temu je avto pač tako drastično znižan, da so koti polosvin slabi in to pomeni, da je tudi obraba na njih velika. Na srečo to ni avto, ki se vozi vsak dan, tako da je življenjska doba na tem avtu vseeno dosti dolga in se v bistvu življenje polosvine zaključi vedno z nekim glupim crashom. Ko polosvino razbijemo, nismo še do mene uspeli obrabiti do točke, da bi jo bilo treba zamenjati. Po nekaj neljubih izkušnjah z auspuhi, to sezono se tudi auspuh zaključi tukaj pri diferencialu. Auspuh se zaključi toliko daleč, da ne more skuriti tanka, ki je tukaj. Obrnjen je navzdol. Eni se delajo norca, da to, zato ker je pač, da dviga več prahu. Obrnjen je pa navzdol v bistvu zato, da je tiši. In je kar velika razlika, če imaš auspuh obrnjen ravno, ali pa če je auspuh obrnjen v tla, pa nekdo pač meri po FIA metodi glasnost izpuha, ne. Zato ker on da, ne vem, 1,5 metra stran tisti merilni inštrument. In če je auspuh obrnjen 1,5 metra stran dol, je dosti tišji, kot pa če je obrnjen ravno v ta inštrument. Evo, z ogledom zadnjega vzmetenja pa zaključujemo kratek review tega avta. Trenutno ne vem, koliko avto tehta, ko je imel avto še vsa kovinska vrata in haube, je imel 1200 kg in v bistvu v kratkem bom tehtal ta avto. In to je šansa za vse vas, ko gledate ta video, da osvojite en skid shop pullover. Bomo ga dali tu, evo, tak pullover. Ta pullover bomo podelili tistemu, ki v komentarju ugotovi težo, ki je najbližje dejanski teži tega avta. Ta avto bomo tehtali v kratkem, tako da lahko pričakujete objavo rezultatov v enem od naslednjih videov. Napiši v komentar, koliko misliš, da tehta ta avto. Govorimo o teži avta z vsemi tekočinami, polovico tanka in brez voznika. Hint, ta avto je tehtal 1200 kg, ko je imel še vsa kovinska vrata, kovinsko streho in tudi kovinsko rit. Delujete lahko tudi iz Srbije in Bosne, vendar morate sami rešiti, kar se tiče uvoza, če vas ulovi carina na samem uvozu. Bo pa poštnina in pullover brezplačen, tako da to bomo odkrili v enem od naslednjih videov v prihodnjih tednih. Vsem, ki se pa drifta lotevate bolj resno, to je bolj resno od atmosferskih 2.5, 2.8, 3.0 avtov, bi pa svetoval to, da dobro razmislite o tem, kak avto želite. Marsikdo si želi turbo, marsikdo si želi 500 plus konjev, marsikdo misli, da je to enostavno dosegljivo, da je tukaj budžet, ne vem, pod 5000 evrov leta 2024 dovolj, da narediš čez 400 konjev. Temu nažalost ni tak. Recimo 3 UZ Swap v materialu stane okoli 6000 evrov
In to je 2024 cena se nažalost vsako leto dviguje, ampak za ta denar dobi lastnik takšnega setupa zanesljive 2, 3, 4 sezone driftanja, brez da bi mogel tu menjati motor, brez generalk, brez doktoratov, brez da bi rabil uporabljati etanol ali 100-oktansko gorivo, ki je občutno dražje, brez da bi rabil drage pumpe goriva, dirkaške tanke in podobno. In recimo tu se je za mene ta filozofija ful obrestovala. Dokaj kompakten, dokaj lahek, enostaven motor na original računalniku, ki dela nekaj čez 300 konjev, z original bencinsko pumpo v lahki šasiji, ki jo vsi dobro poznamo, katera je cenovno dostopna, kjer so kosi dostopni, je v mojem primeru res obrodilo sadove. Ta avto ima več kot 20 dni na leto na progi in se obnaša odlično, brez defektov, tako da v bistvu na koncu je največji potrošni material gume in je zadovoljstvo zelo veliko. Tako da to je to, ne. Vsem bi rekel, da planirajte, plan accordingly, kar se tiče vašega budžeta, volje, energije in izkušenj. Ker na koncu, ko enkrat imaš tak avto, kot je ta, ga lahko menedža nekdo z relativno malo izkušnjami, ne. Moraš paziti samo na temperature in nivo tekočine, ne rabiš gledati še 35 različnih stvari, loviti raznih silikonskih kaplerjev, ne vem česa vsega. V primeru, da je pa problem na elektriki, pa enostavno spojiš OBD2 konektor s testerjem, potestiraš in vidiš, kje je težava. Kaj na čili? Ej, to si ti pisal, to moraš znati prebrati. Na hitro moramo skupaj spraviti še outro tega videa, ne? V glavnem vsem bi se rad zahvalil, ki ste prišli tako daleč. Vem, da je to dolg in tehnično izčrpen video, ki zahteva kar velik del vaše pozornosti. Tako da hvala vsem, če vam je ta content všeč, če ste se kaj naučili, upam, da ste se, dajte se subscribati na kanal. Če hočete še kaj izvedeti o tem avtu, če vas zanima kaj specifičnega, vprašajte v komentarjih. Če se je kdo navdušil za tak engine package, imam vedno na dosegu roke en tak engine package, vsaj 3 moji avti uporabljajo motorje UZ generacije od Toyote, tako da imam v bistvu vedno rezervo, ki pa lahko postane tudi vaš motor, če vas tak motor zanima in če se vam zdi, da to paše vašemu budžetu, zahtevam in željam, kar se tiče vašega drift avta ali pa cestnega avta, če ste bolj ambiciozni. V glavnem še enkrat hvala za ogled in se vidimo v naslednjem videu. Kaj greš? Piči več. Pa daj no.